Lepo pozdravljeni vsi rokometni navdušenci ter bralci rokometnega portala ŠD Šport. Pred kamere rokometnega portala ŠD Šport je po tekmi med Trimom Trebnjem in Neksem iz Našic stopil nekdanji rokometaš novomeške Krke in pa slovenski legionar Aljaž Lavrič. Aljaž, kako se počutiš zaenkrat v Našicah? Pa zaenkrat je vse super. Sploh letošnjo sezono smo fajn krenili. V lanski sezoni smo naredili tisti preskok s četrtfinalom v pokalu EHF, tako da zaenkrat moram reči, da sem zadovoljen. No? Pri Nekseju iz Našic trenutno igrata še dva Slovenca, Saša Barišić-Jaman in pa Patrik Leban. Kako se vsi skupaj razumete? Pa razumemo se v redu. No. Saša je v bistvu tam že kar legenda kluba, tam že čeprav vem 12 let. No, s Patrikom sva pa lani prišla in mislim, v redu sodelujeva, no, ne vem, kaj reči. Pred prihodom v Nekse Našice si igral za novomeško Krko. Za nekatere rokometne navdušence je bil ta prestop celo senzacionalen. Kaj pa ti praviš o tem? Ma, niti ni bilo neke drame, no, še po pravici povem. Res je, da sem si želel narediti preskok v profesionalni klub. Krka je, recimo, polprofesionalni klub. Želel sem si probati to tujino in moram reči, da sem zaenkrat zadovoljen. No. Kako je prišlo do prestopa oziroma zakaj si se odločil za odhod v hrvaškega podprvaka? V bistvu, kako sem že prej povedal, želel sem si skusiti, kako je življenje profesionalnega športnika. To je bil v bistvu glavni razlog, plus ta Seha Liga, evropski pokal, EHF pokal. Za vse skoraj, da rokometaše je velika želja, da bi zaigrali v svoji reprezentanci. Ali je prišlo s strani Veselina Vujoviča do tebe tudi kakšen poziv v reprezentanco slovensko? Ne, zaenkrat še ne, ampak zagotovo bi si pa kot vsak športnik štel čast. Ne, nabijam se pa nezga pritiska, no. Pač, ko bo, bo, če bo, upam, da bo. Pred dnevi se je tvoj klub, torej Neksej iz Našic, okrepil za enim izmed najboljših rokometašev mladih na svetu, Halilom Jagancem. Koliko vam bi ta okrepitev pripomogla v nadaljevanju sezone? Po prvi se povedano smo bili vsi precej presenečeni, ko smo prejšnji teden zvedeli za to, res nihče ni tega pričakoval. Noben ne sumi v njegovo napadalno kvaliteto, to je potrjuje tudi, da je bil lansko sezono prvi strelec EHF lige. Tako da jaz upam, da nam bo pomagal. V letošnji sezoni ste Seha Ligo pričeli zares odlično, saj ste trenutno na tretjem mestu, ki pelje tudi kasneje na finalni turnir Seha Lige. Kakšni so sploh cilji za letošnjo sezono v Seha Ligi? Pa sigurno je cilj v Seha Ligi vsaj četrto mesto oziroma ta zaključni turnir četverice. Pred sezono smo se tudi okrepili, iz Seha Lige je spadlo Celje, ki je nekako realno kvalitetnejši od nas, tako da so naše šanse za ta Final Four toliko večje. Kakšne cilje pa imate še v ostalih tekmovanjih, na primer v hrvaškem prvenstvu? Pa v hrvaškem prvenstvu je tisti osnovni cilj je zagotovo drugo mesto, s katerim se tudi zagotovimo Seha Ligo in EHF pokal. Če se bo pa prikazala možnost ali v pokalu ali v prvenstvu za prvo mesto, bom pa seveda zagrebil z obema rokama. Ali ste trenutno zadovoljni s svojo minutažo pri hrvaškemu podprvaku? Kaj ne rečem, lahko bilo boljše, lahko bilo slabše, ampak sem zadovoljen, imam neko vlogo, imam neko odgovornost in sem zadovoljen. Ter še za konec, kakšne pa imate vaše rokometne cilje v nadaljevanju kariere? Pa sigurno bi si želel probati vsaj eno od najmočnejših lig, to sta francoska in nemška. Tako da bomo videli po sezoni. Je pa ogromno dejavnikov, ki bojo vplivali na mojo odločitev, kje in kako bom nadaljeval kariero. Aljaž, hvala za intervju in srečno v nadaljevanju sezone. Hvala tudi tebi.